Ej, Ale, nekaj sem razmišljala. Kako bi naredila enostavno, hitro, sladko vegi jed, ki brez težav odnese s sabo tudi hribe? Ok, zdaj, ti si taka dost praktična oseba, pa veliko hodiš v hribe, pa tudi ful veliko kuhaš. In tudi zdaj, ko pogledam te sestavine, jaz bi rekel, da bojo to neke energijske kroglice. Ja, bravo! V prvo si ugotovil. In sicer za te kroglice potrebujeva datle, mlete lešnike in kokosovo moko. Tako, pa kar začniva. In sicer jaz bom tele datle, predtem sem jih razkoščičila, pa namočila v vodi, tako da so taki malo pacasti, ampak blazno sladki. Zdaj ena opcija je, da jih tako na grobo nasekljaš z nožem. Še si bolj taka nežna oseba. Jaz ne vidim tebi grobo nekaj narediti. No, potem jih bom pa zelo na nežno, na drobno nasekljala, sam zaradi tebe. Ti pa lahko v bistvu ta čas tele mlete lešnike, že kar streseš v posodo, če hočeš. Ker bova potem vse te tri sestavine pregnetla, da se čim bolj lepo med sabo prepojijo. Okay. Daš še moko kokosovo. Jaz bom pa teča še nekaj krčila takole čez. Kaj pa s temi brusnicami naredimo? Sem vedela, da boš neočakan, tako da v bistvu lahko kako vmes poješ. Aj, dejansko? Ja, dejansko. V resnici jih pa lahko ravno tako vmešaš noter v te kroglice, tako da si jih prilagodiš čist po sebi. Tudi rozine so recimo super ideja. Niso. Dobro, so dobro. Ne. To lahko spustimo. A veš, kaj včasih športniki naredimo? Da v take energetske kroglice še proteine vmešamo. Tako da lej, imaš vse na enem mestu. Zdaj vem, tole zgleda tako malo. Sem si prej dvakrat umila roke. Te pa tole lepo pregledil. A, to je kukor testo pa. Ja, v bistvu tako. Vse je lepo pregneteš, da se sprime skupaj. Malo traja pa malo je packanje, ampak vse en. V 2-3 minutah si gotov. In imaš res tako krasno malco, ali pa vmesen prigrizek. Ti to vidiš, no? Jaz si delam zapiske, mentalne sicer zapiske, ne? Ampak si jih. Ti si zdaj predstavljaš, da tebe masiram. Evo, vidiš, kako se je to zdaj lepo skupaj sprijel. Mogoče lahko še mečkan. Evo. Zdaj ti bom pa jaz oblikovala kroglice. Take majhne, lušne. Ti jih boš pa sam še dodatno povalil v tole kokosovo moko. Ni treba, no, ampak... Ne, treba. Treba je, da bo lepše. A si ne očaka? Izvoli. Ne vem zakaj, ampak danes delam večje kot običajno, najbrž. Ker vem, koliko si ti lačen, kadar krujemo na kakaj izlete. A je to to? Ja, super. A je to to? Ja, kar odložiš. In to so res bolj bombe, veš? To so bolj bombe. Drugač, v normalnem receptu so kroglice, mi dva pa danes delava bombe. Bombice. Ne, no. Evo, capa. No, to sem ti namerno nadila mečken manjšo. Da pa zame. Tiste 200 pa zate za anžeta. Ej, lahko jaz naredim eno za anžeta. Ja, no, dej, to me pa zanima. Pač v resnici ni jih treba povaljati še enkrat v kokosu, tako da lahko tudi kar čisto tako surovo maso uporabiš. Ja, tale bo pa za anžeta. Ker mi je pa malo večji, ne? Ima pa malo več rab. Takole, ne? Jo, ja. Se pa znajdeš, ja? Ja, ja. Jaz delam pol ure te kroglice za sabo. Pa tudi prej smo fertih, ja, tudi to je ena, ja, to pa je. Ena praktična rešitev, ne? Kako smo mi dva dober tim. Ja, pa super hitro gre, ne? To je meni zašeč. Ja, res je enostavno. Ker ko jaz grem jest, sem že lačen. In pa to mora iti zelo hitro. Tako, izvoli. Kole. Tako pa sva. Bam. Jaz mislim, da je čas, da jih poskusiš. To čakam že od začetka.
Če ne drugega, se ti zaradi njih splača v gore, a? Bože sem dobro. Daj začel. Kaj? Kus pa to uganil prvo? V scenariju je pisal. Bam! Si iztirila. Ja, če si rekel, čist nekaj treba. Sladke, vegi, kroglice. Kaj pa je bilo? Ne, jed moram reči, ne kroglice. A ja, kroglice. Kaj pa misliš, da je to kroglice? Super. Prej, čist ven pojej, smokaš, ko že počeš. Ej, Alen, nekaj sem razmišljala. Jaz tudi včasih to delam.